Marijin delovnik traja od zore do mraka oziroma, kot pravi, dokler delo ni končano. Ko je pred 32 leti po smrti moža ostala sama na kmetiji s tremi majhnimi otroci, ni oklevala. Daj gledam za nazaj, da ne vem, kako to sem se lahko zmogla, ampak sem imala moč in energijo samo iz dela. Mene delo nikoli praktično ne utruja, dobivaš neki zagon, neko novo energijo, ko vidiš, da je to uspeh v vinogradu, na njivah. Na kmetiji vsak dan k delu kliče 21 tisoč trt, 1000 grmov aroni, poleg ostalega tudi na 2 hektarjih zasajene buče, iz katerih stiskajo bučno olje. Kmetijo je prevzel sin Andrej, ki za mamo pravi. Delovna, skrbna, včasih zahteva več, ko bi treba, pa preko skrbnost, ne, skrbna pa je. Je pa kmetom vsako leto težje, saj je prihodkov z kmetije vse manj. Jaz mislim, da je kriva tudi kmetijska politika, da je, ker dovolijo preveč uvoza, naše domače pa ostaja. Ljudje še niso toliko osveščeni, da bi res dali kak evro več. Pa tudi poklic kot tak pri nas ni cenjen. Recimo v Avstriji je kmet na 3. mestu po cenjenosti od vseh poklicov. Pri nas je pa onako, ne, kmet, ne. Tudi zato je namen vsakoletnega izbora dvigniti prepoznavnost in zaščititi pravice kmetic. Praktična naloga je ta res vsake kmetice leta, da se dokaže, da je tudi ženska sposobna na kmetiji, da ni samo za štedilnik in za doma, da je tudi enako vredna za več kakor moški. Letošnja kmetica leta pa najde energijo tudi za delo v številnih društvih. Dolgoletna predsednica društva kmečkih žena Metlika, ki jo je tudi predlagalo za naziv, je med drugim prejemnica občinske plakete in zlatega znaka Rdečega križa Slovenije.